Drage gledalke in spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Spremljate VTV magazin. Poglejmo, kaj smo vam pripravili za danes. Podjetje BSH Hišni aparati Nazarje je pred svojim novim investicijskim ciklusom v Nazarje povabilo predstavnike vlade. Na srečanju so se pogovarjali o tretji razvojni osi ter dilemah poslovnega okolja v Sloveniji. Srečanje je organizirala Savinsko-Šaleška gospodarska zbornica, gostila pa družba BSH Hišni aparati. Poleg vodstva BSH, njihovih poslovnih partnerjev, upravnega odbora Saša zbornice, županov in generalnega direktorja gospodarske zbornice Slovenije, magistra Sama Miliča, so v Nazarje prišli minister za infrastrukturo in promet dr. Peter Gašperšič, gospodarski minister Zdravko Počivalšek in državni sekretar na Ministrstvu za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti Peter Pogačar. Lokacija srečanja v BSH Hišni aparati v Nazarjah ni bila izbrana naključno. Ker bi radi, da bi se na enem praktičnem primeru pokazalo, kaj to pomeni, do katere točke smo zdaj v gospodarstvo nekako prišli, rečemo zdaj sami, od tukaj naprej pa potrebujemo, bom rekla, tudi realizacijo teh obljub, to pomeni zlasti na področju infrastrukture. Odpirali bomo tudi druga vprašanja. Zdi se mi izjemno pomembno, da smo danes tukaj tudi zaradi tega, ker se nahajamo v nekem času dveh aktualnih tem. Ena je, bom rekla, na nek način privatizacija, preko katere ves čas na nek način tudi krivično posplošeno negativno govorimo o tujih lastnikih. Danes stojimo seveda na pragu tovarne, kjer imamo vzornega tujega lastnika, ki je povečal število zaposlenih za približno 800 novih delovnih mest. In v naši regiji bi rada to posebej izpostavila, ko na eni strani zmanjšujemo dobiček in delovna mesta v energetiki in jih na drugi strani nadomeščamo v industriji. Hkrati pa seveda veste, da govorimo o novem projektu Slovenija 5.0. Govorimo o reindustrializaciji Slovenije in seveda ob tem se odpira drugi problemski sklop vprašanj, ki je vezan na izobraževalni sistem in pridobivanje ustreznih kadrov. Vodstvo BSH je navedlo številne argumente, zakaj potrebujejo čim prej, čim bliže sodobno hitro povezavo z avtocestnim križem. V Nazarjah je razvojni oddelek za celotno skupino BSH. Na tej lokaciji izdelajo 7,1 milijona aparatov letno, kar pomeni približno 270 milijonov evrov prihodkov letno. Prodajajo v 200 držav, imajo tudi 350 dobaviteljev. Poleg tovornjakov dobaviteljev v Nazarje pripelje oziroma odpelje do 100 tovornih vozil na dan. To je zelo pomembna tema za podjetje BSH Hišni aparati v Nazarjah, kajti logistika je ena izmed glavnih prednosti lokacije v Nazarjah, tako da moramo sedaj gledati vnaprej in to stvar, ki je bila včasih prednost tovarne, tudi nadaljevati. Naša želja je po trasi F2-2, kajti ta se nam zdi tudi najbolj smotrna in tudi učinkovita za naše potrebe. Pred BSH Hišni aparati je nov petletni investicijski cikl v vrednosti 70 do 80 milijonov evrov. Trenutno imamo še vse pod kontrolo, lahko pa se naredi pri novih projektih, ki prihajajo, kajti to so volumski aparati in tu notri lahko pride tudi do kakšnih težav. Pri tem ne gre več za večanje števila delovnih mest, ampak za njihovo ohranitev. Tudi v koncernu BSH imamo interno konkurenco, se pravi vsak dan smo soočeni z zdravo interno konkurenco in če se pač ta trasa ne bo vzpostavila, je za dolgoročni obstoj določenih izdelkov na lokaciji v Nazarjah ni zagotovljen. Minister za infrastrukturo in promet je pritrdil argumentom gospodarstvenikov. Ta vlada se zaveda pomena te cestne povezave za te regije, ki so, bom rekel, oddaljene od avtocestnega omrežja. Tako da tukaj je potem na vladi, da torej tehta med tem,
kaj, čemu dati prioriteto. Prav gotovo seveda so tudi kmetijska zemljišča pomembna, vendar v tem konkretnem primeru pravzaprav smo na tem, da moramo nekje odločiti se, torej ali nadaljujemo z umeščanjem v prostor po tej varianti in torej vendarle dokončamo to dolgotrajno umeščanje in potem pridemo do pogojev, ko bomo lahko začeli se pogovarjati o izgradnji tretje razvojne osi, ali še naprej iščemo neke rešitve, ki bodo v vsakem primeru nekje naletele na neke težave, neke odpore, tako da mislim, da je tukaj na tem mestu vendarle dozorelo spoznanje, da je temu treba na nek način narediti konec in doseči nek kompromis, nek dogovor na tej trasi. In kako se gospodarstveniki opredeljujejo do civilnih iniciativ? To je pač demokratična pravica, bom rekla, ljudi, da se organizirajo, ampak na drugi strani bi pa rada povedala, da smo tudi mi civilna iniciativa, tudi v gospodarstvu, mi nismo politiki. Mi smo tisti, ki dajemo, ustvarjamo nova delovna mesta, dajemo kruh verjetno tudi tem ljudem, tudi njihovim sorodnikom, prijateljem in tako naprej. In jaz seveda tukaj upam, da bo premagal razum in da se bomo odločili za razvoj in napredek. Minister je še povedal, da bi se po najbolj optimalnem poteku umeščanja trase gradnja lahko pričela v letu 2018 in da jo bo financiral DARS. V nadaljevanju srečanja je gospodarski minister Zdravko Počivalšek predstavil načrte vlade za izboljšanje pogojev gospodarjenja in razbremenitev stroškov dela, zlasti za visoko izobražene kadre. Kot je poudaril državni sekretar Peter Pogačar, pa gre za prestrukturiranje davčnih bremen in ne za splošno zmanjšanje, ker si država zaradi vzdržnosti javnih financ tega ne more privoščiti. Na 11. redni seji Sveta Zavoda splošne bolnišnice Slovenjgradec so za direktorja ponovno imenovali Janeza Laureta. Na dnevnem redu so imeli 9 točk, od tega kar nekaj poročil o realizaciji projektov, ki so v teku. Stari novi direktor je načelo osrednje koroške bolnišnice že od leta 2007 in prav kmalu se mu začne že tretji, 4-letni mandat. Enotna podpora nadzornikov ga vodi v prepričanju, da dela prav. Ja, vsekakor je to en prijeten občutek, ne nazadnje pa tudi zaveza za prihodnje, da bo delo še naprej resno odgovorno, strpno do zaposlenih in seveda do ustanovitelja. Pa vendar ja, je prijeten občutek, ko dobiš na tajnem glasovanju 7 glasov od 7, ki glasujejo in ne nazadnje tudi priznanje za minulo delo. Nedvomno pereča tematika bolnišnice so zaostale nadure oziroma proste ure zaposlenih, ki pa jih pospešeno zmanjšujejo. Stanje ne bi sanirali nekje do leta 2017. Osnovna zaveza je, da tisti, ki dela, mora biti ustrezno plačan za svoje delo, pa vendar zaradi razno raznih sprememb, ki delajo v zdravstvu izzive za vodstvo, pa tudi za tiste, ki delavce razporejajo, je to pač običajen način. In če smo imeli pred letom 2010 več kot 35 tisoč teh nadur, jih je danes še nekaj manj kot 18 tisoč, pa vendar verjamem, da jih bomo do konca leta 2017 pokoristili. Seveda bi jih že bili, če se ne bi z letom 2012 pojavil ZUJF, ki nam omejuje zaposlovanje, ne samo to, vsako leto od takrat moramo znižati število zaposlenih za 1%, to pa pomeni skoraj 3500 rednih ur za posameznega zaposlenega. Na seji so pregledali še čakalne dobe, direktor pa je predložil program skrajšanja leteh. Ta program vsebuje predvsem zavezo, če želijo, da upravimo dodatni program, moramo dobiti dodatna sredstva. Samo na 2 programih lahko z notranjimi prestrukturirani še dodatno skrajšamo čakalne dobe, zato ker se v bolnišnici zavedamo, da ko človek zboli, je kakršnakoli čakalna doba nepotrebna, predolga in pa za vsakim dnem čakanjem ne samo, da se slabša stanje pacientu, tudi stroški do dokončne ozdravitve naraščajo. V spredju je bilo tudi poročilo o projektu Urgentni center splošne bolnišnice Slovenjgradec. V prvem delu se oprema že dobavlja, tam, kjer je peljalo postopek Ministrstvo za zdravje, v drugem delu pa smo prejeli ponudbe in zdaj komisija preverja te ponudbe, ali so ustrezne in nekako v 14 dneh pričakujem odločitev še v ostalih sklopih, ki so in potem nekje do oktobra opremljanje v novembru ali najkasneje s 1. decembrom pa pričnemo delati v urgentnem centru. Potem je sledilo poročilo o rekonstrukciji in novogradnji.
To sem želel, da se razpravlja tudi na tej seji, zato ker potrebujemo politično pomoč, da ministrstvo primakne še tista manjkajoča sredstva, da končamo in pričnemo delati v novih prostorih. Kaj ti prostori v četrtem nadstropju kirurškega bloka so v zelo slabem stanju, imamo hude težave za zagotavljanjem ustrezne higiene, pa vendar, če imamo že eno leto zgrajen nov sodoben objekt, ne razumem, zakaj, čeprav so ves čas vedeli, koliko denarja dodatno potrebujemo še za opremo, smo to ceno še znižali in glede na reference zadnjih razpisov potrebujemo še okoli 7 milijonov evrov, da končamo in se preselimo. Omeniti velja še dve veliki želji. Vpis na evropski zemljevid bolnišnic in nakup prepotrebne magnetne resonance, ki se kljub potrebam še vedno odmika. Ja, res je. Še vedno nimamo soglasja noveliranega DIPA Ministrstva za zdravje, da bi lahko potem zaprosili za kredit na Ministrstvo za finance, ker bi s tem vsaj za 200 tisoč evrov znižali strošek celotne investicije za magnetno resonanco. Pa vendar v petek na sestanku na Ministrstvu za zdravje je gospod Glažar zagotovil, da to soglasje dobimo še ta teden in potem bo prosta pot za razpis in gradnjo, kar pričakujem, da se bo končalo konec leta. Kar pa se tiče akreditacije Joint Commission International, smo se prijavili, akreditacijska hiša je prijavo sprejela, akceptirala naše programe, naše želje in v kratkem pričakujemo tudi podrobnejši terminski plan, kdaj bojo presojevalci prišli v našo bolnišnico in to presojo opravili. To bo vsekakor velik strokovno kakovostni zalogaj, pa vendar potem bomo prepričani, da smo varni, kakovostni in da ustrezno obravnavamo naše paciente. Lavre je tako izpostavil še nekaj področji, kjer so že zdaj mednarodno priznani. Gre za urologijo, za področje operacij prekomerne debelosti, endoskopske kirurgije in zdravljenja redkih bolezni. Spodnje savinjske občine skupaj z zbornico zasebnega gospodarstva Žalec in razvojno agencijo Savinska vsako leto izberejo najboljše inovacije. Podelitev nagrad za leto 2014 je bila v prostorih podjetja Matjaž v Petrovčah. Partnerji podjetniškega okolja v Spodnji Savinjski dolini že več let spodbujajo razvoj in odpiranje novih delovnih mest v gospodarstvu tudi s pomočjo razpisa Inovator leta. Najprej so razpis pripravljali le v občini Žalec, od leta 2012 pa nagrade podeljujejo v okviru območnega razvojnega partnerstva Spodnje Savinjske doline. Zaradi finančnih težav letos nista sodelovali občini Tabor in Vransko, kljub temu so ostale občine skupaj z zbornico zasebnega gospodarstva Žalec in ob administrativni podpori razvojne agencije Savinja Žalec tudi tokrat izbrale najboljše inovacije. Inovativnost in nenehne izboljšave so še posebej pomembne v času krize in v majhnih državah. Tak majhen narod lahko tekmuje verjetno s pametno specializacijo, z znanjem, raziskavami, razvojem in mnogi naši ljudje so dokazali, da so pametni, da so inovativni. Imamo pa včasih premalo podpornega okolja, nimajo ljudje pri nas dosti velike podpore in potem z pametjo odidejo v tujino in tam žanejo uspehe na mesto, da bi jih doma. Zato moramo mi tem ljudem nuditi podporo od začetka, že od vrtca naprej oziroma spodbujati, da je to pomembno in zdaj vidim, da vse več firm se odloča, da nagrajuje te pametne predloge z simboličnimi zneski, ker vedo, da to skupaj na dolgi rok pa nese dober rezultat in če mi tukaj kot lokalna skupnost lahko pomagamo, pa smo nekaj naredili. Letos je bilo prijavljenih 7 inovacij, pri njihovem razvoju je sodelovalo skupaj 10 inovatorjev. Pera je bila slabša od lanskega leta, ki je bilo pa rekordno. Vsebinsko smo pa najbolj pestri, kar je bilo doslej. Ker imamo inovacijo, ki je produkt aplikativnega raziskovalnega dela, imamo aplikacijo oziroma inovacijo, ki je rezultat razvojnega dela in imamo inovacije, ki so rezultat praktično dela na delovnem mestu, to se pravi izboljšave na delo in tudi te so pestre, imamo takšne inovacije, ki so, jih je možno patentirati, to se pravi, da je dosti novega znanja in imamo inovacijo, ki je zbir obstoječega znanja, ki je težko patentirati, je pa zelo inovativna oziroma profitabilna v proizvodnji.
Po pravilniku posebna komisija vsako leto izbere 5 nagrajenih inovacij. Denarne nagrade so leto znašale od 2115 za peto do 2443 evrov za prvo mesto. Za napravo za spremljanje in boljšanje lastnosti vode sta peto nagrado prejela Sebastian Prislan in Istok Medved iz žalskega podjetja Ursa. Za sistem za hlajenje tehnološke industrijske vode kot edini ali dodatni vir ogrevanja proizvodnih, skladiščnih in poslovnih prostorov v industriji pa Kristjan Mohorič iz Žalca. Janez Uplaznik in Simon Tominšek iz podjetja Siko sta tretjo nagrado s priznanjem prejela za horizontalni dvostransko delujoči cepilni stroj. Podjetju Siko smo dejansko že več let prisotni na tem inovacijskem področju. Bistvo te inovacije nove, kot je bilo prej omenjeno, je dvostransko delujoči rezalno cepilni stroj. To je dejansko svetovna novost. Smo patentirali, zaščitili. To je alternativa nekim drugim strojem, rezalno cepilnim strojem. Mi smo pa hoteli iti svojo pot in tukaj orjemo ledino. Predstavili smo je lani na sejmu Agra v Gornji Radgoni, kjer smo dobili tudi zlato priznanje. Prijavili smo je tudi v celjski regiji in gremo naprej na državno, če lahko rečem, temo tekmovanja. Robert Horvat iz Uniforista je prejel drugo nagrado za vitel s samodejnim nadzorovanjem uravnavanjem hitrosti odvijanja vlečne vrvi. Dejansko moram reči, da sem v to podjetje Uniforest prišel kot iskalec zaposlitve in dejansko pri zaključevanju mojega doktorskega študija sem nekako iskal prostor za, bi rekel, nadaljno kariero v podjetju in so se v podjetju že ukvarjali z tem, da bi posodobil klasično vitlo v sistem avtomatske vitle za namen žičnice. No, v tej fazi smo nekako začeli sodelovati in dejansko res razvili vitel, ki je sedaj sama zmožna upravljati, bi rekel, funkcijo žičnice in sedaj omogoča avtomatsko samodejno spuščanje vlečne vrvi vitla po neki strmini, nekem klancu, brez da bi za to potrebovali nekakšen nadzor upravljalca vitla. Prvo nagrajena inovacija pa je letos področja medicine. Kirurg profesor dr. Matej Podbregar iz Ljubljanskega kliničnega centra in elektronik Jure Zdovc iz podjetja Datkon sta prvo nagrado prejela za napravo in metodo za nepretrgano merjenje arterijske vaskularne komplijence, utripnega volumna in minutnega volumna srca. Inovacija, ta naš monitor, ta princip merjenja pomeni v bistvu merjenje pešanja srca. Pri bolnikih, ko so že tako delč, da jim v resnici srce ne more delati po normalni poti, se pravi so na intenzivni negi. Imajo noter v srcu ugrejeno intraortno balonsko črpalko, ki jim pomaga pumpati kri po telesu. In tega do zdaj še ni bilo? Je bilo. Ta metoda merjena teh vseh parametrov obstaja, ampak s to našo metodo, ki smo jo razvili, pomeni, da je mečkin manj invazivna. To pomeni, da v pacijenta ni potrebno še enega dodatnega katetra vnašati za merjenje pretoka krvi, kar pomeni polovico manjša možnost napake pri posegu, ki vemo, da je lahko zelo nevarno to. Sicer pa v vedno več podjetjih načrtno spodbujajo inovativno dejavnost. Pripričan sem, da za vsako podjetje je ključna inovativnost. Za samim začetku že tudi v podjetju imamo komisijo za inovacije, vsakega posameznika spodbujamo, da bi prijavljal inovacije, tu začnemo z tem razmišljanjem, potem pa resnično želimo si takih aplikacij, ki bi nam tudi v finančnem smislu nekaj prinesle in da dvigujejo tudi ugled našega podjetja tako doma kot v tujini. In kako dolga ali kratka je pot inovacije na trg? Trudimo se, da bi bila čim krajša. Naredimo vse, da bi bila resnično kratka, zato ker tudi razmišljanje marsikoga mi to potrjuje in vsakdo pač stoji za stališčem, da inovacijo lahko zaščitiš predvsem na ta način, da jo čim prej spraviš v praktično uporabo. Dejstvo pa je tudi, da mnoge inovacije in patenti niso prijavljeni na razne razpise za nagrade in da je inovativnosti v gospodarstvu veliko več, kot bi lahko sklepali samo po številu prijav inovacij. V Hudi luknji so člani jamarske reševalne službe pri Jamarski zvezi Slovenije o prevzemu dveh novih vozil pripravili predstavitev delovanja in kratko taktično vajo reševanja ponesrečenca z jame.
Ob vhodu v Hudoluknjo so si vsi gosti ob strokovnem komentarju Maksa Merele najprej pogledali, kako na terenu deluje jamarska reševalna služba, kako zahtevno je njihovo delo in kaj vse je pri akciji reševanja pomembno. Ključno pri reševanju je, da so vsi manevri narejeni 150%, zato imamo letno veliko usposabljanj na različnih terenih, različnih jamah, različnih plezališčih. Komunikacija je pa nasploh v človeštvu zelo pomembna, ne? Če se nekako ne znamo pomeniti, ne bomo nič naredili. V jami med samim reševanjem pa komunicirajo samo vodje skupin ali pa vodje na manevrih. Vse ostalo mora biti popolna tišina, zato da se te manevri med seboj razumejo in zastopijo. Reševalna vaja je bila del slovesne predaje, ki je sledila, saj jim je ministrica za obrambo Andreja Katič predala ključe od dveh novih reševalnih vozil. Glede na to, da je to javna reševalna služba, katere sofinanciramo dejavnost na upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje, v dogovoru v preteklem letu in v letošnjem letu nabavili dva vozila. Eno je tehnična delavnica, za katero pravzaprav prevažajo opremo, in drugo je intervencijsko vozilo, ki je namenjeno za prevoz moštva. Nad pridobitvama so seveda navdušeni, saj gre za nova in tehnološko izpopolnjena vozila. Na vsak način, že v lanskem letu jeseni, smo zamenjali premično skladišče, se pravi velik kombi, prejšnji nam je postal premajhen, pa seveda že iztrošen, novi je večji, bolj komod, bolj modern. V jamarske reševalne ima v Sloveniji 7 reševalnih centrov, vsak center ima svoje vozilo. Velenjskega centra vozilo je letos pomladi odpovedalo poslušnost, tako da smo šli v nabavo novega, in že na tem mestu se zahvaljujem upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje in seveda ministrstvo za obrambo za vso to finančno pomoč, ki nam jo nudijo, tako da mi lahko zagotavljamo v vsakem trenutku mobilnost reševalcev. In spet smo pri minuli soboti, če ne bi imeli teh intervencijskih vozil, mi ne bi bili v dveh urah iz Loga pod Mangartom pri Planinski jami. Ministrica si je vajo tudi ugledala in bila s prikazanim zadovoljna. Sem pričakovala, da bo vaja potekala brezhibno, tako je tudi bilo. Vidi se, da so vsi sodelavci v jamarski reševalni službi med seboj usklajeni, da so dobro usposobljeni, da vaje nenehno potekajo in da potem je lahko tudi vsaka vaja učinkovita, kar je še posebej pomembno za to, kot takrat, ko je potrebno v resnici pomagati. Danes smo tukaj videli vajo v lepih razmerah, ampak žal se nesreče dogajajo v dosti slabših razmerah in takrat je še posebej pomembno, da so sodelavci usposobljeni, da imajo primerno opremo in da znajo svojo pomoč potem tudi prav nuditi. Vse prisotne so poleg ministrice in vodje reševalne službe pozdravili tudi župan občine Mislinja Bojan Borovnik, predstavnik mestne občine Velenje Andrej Ruprecht, predsednik Jamarske zveze Slovenije Matej Mihalovski in predsednik Koroško-Šaleškega jamarskega kluba Speljo Siga Macit Boršnak. Prostovoljno gasilsko društvo Škale praznuje 60 let. Visoki jubilej so obeležili z dvodnevnim praznovanjem. Prostovoljno gasilsko društvo Škale je bilo ustanovljeno davnega leta 1955 in se skozi vsa ta leta razvijalo in prišlo do pomembne vloge, ki jo danes opravlja v Šaleški gasilski zvezi. V petek so pripravili slavnostno sejo, kjer so nakratko predstavili njihovo zgodovino, podelili plakete vsem, s katerimi že vrsto let dobro sodelujejo. Na svojo zgodovino in prehojeno pot so zelo ponosni. 60 let je zelo dolga doba. Ne? Moramo se zahvaliti našim predhodnikom, da so to pričeli. Mi to delo nadaljujemo, upam, da uspešno, in upam, da ga bomo tudi še naprej uspešno. Ne? Tudi dokaz je malo število članstva, pripravljenost, da to hodimo v dom, da urejamo zadeve in tudi današnja udeležba. Zelo so bili veseli, da jih je nagovoril tudi župan mestne občine Velenje Bojan Kontič, ki je prav tako izjemno ponosen na njihovo delo v 60-ih letih. Če društvo deluje 60 let, seveda pomeni, da je dobro organizirano, da so imeli ustanovitelji prav in da njihovi nasledniki znajo ceniti njihovo delo, da ga nadgrajujejo in da društvo ohranjajo pri življenju. Pa ne le pri življenju. Brez gasilcev, kot sem že večkrat dejal, si ne znam predstavljati mestne občine Velenje, ne znam si predstavljati organiziranega delovanja zaščite in reševanja, ker so pravzaprav temelj tega delovanja.
In 60 let delovanja Škalskega prostovoljnega gasilskega društva je seveda povezano pa že zgodovino gasilstva tukaj v dolini in daje prav poseben pečat in prav posebno zmesenih občutkov, ki nas prevevajo. Torej, ni se vse začelo nekaj let nazaj, začelo se mnogo let nazaj in danes praznujemo to, kar so smelostjo z odločnostjo nekateri delali leta 1955. Naslednji dan v soboto pa so pod Šotorom ob njihovem gasilskem domu pripravili slavnostno prireditev, kjer so uporabo dobili pomembno pridobitev, ki jo je slovesno predala ministrica za obrambo Andreja Katič. Jutri popoldne pa imamo prevzem avtomobila z postrojem gasilcev, tudi blagoslov svetega Florijana Kipca imamo, ki bo stal na pročelju zgradbe po tem dogodku. Potem imamo pa še to vrtno veselico z samo smeh. Mislim, da bomo uspešni, da bomo imeli po 10 leti, kar imamo svet veselico. Dobar dan. Za popestritev in kulturni program so v petek poskrbeli lovski pevski zbor Škale, Pija Lipnik na citrah in trio Harmonikar. V Nazarjah so pripravili prvi vrbovški praznik. Prireditev naj bi postala tradicionalna. Sobotno celodnevno dogajanje se je pričelo zjutraj pod Bohačevim toplarjem, kjer je kmečka tržnica ponujala domače pridelke in dobrote. Posebnega programa tam ni bilo, praznuje pa kmečka tržnica pod Bohačevim toplarjem leto že peto obletnico. Popoldne se je dogajanje preselilo ob Vrbovški grad, kjer so postavili zanimiv sejem domače obrti, izdelkov iz lesa in drugih naravnih materialov. Pod Šotorom je potekal 23. predizbor za zlato harmoniko Ljubečne in Grajskega goca, 20 ljubiteljskih umetnikov je ustvarjalo na likovni delavnici na temo Vrbovškega gradu, delavnice pa so pripravili tudi za otroke. Prav tako so v sklop prireditve vključili otroški tek in Vrbovški tek na 6,7 km. Vrbovški dan je zdaj v bistvu ena, upamo da, nova prireditev v občini Nazarje. Več let, mislim da 8 let smo prirejali v mesecu september lesarski praznik. Nekako smo ocenovali, da to ni to, a ne? In smo želeli neke določene spremembe. Moja, bom rekel, ideja ali pa želja je bila, da promoviramo grad. Mislim, da no, smo redki kraj v Sloveniji, ki se lahko, bom rekel, pokažemo z gradom. In temu primerno smo si trenutno govorimo o Vrboškem dnevu. In seveda je dosti stvari povezane z Vrbovcem, se pravi gradom. Na prireditev želijo poleg domačinov privabiti čim več turistov. In kako so izbrali datum? Izbrali smo se 11. julija, ne bom rekel, da bo to standardni datum. Takrat, ko smo se pogovarjali, da bi to naredili v poletnem obdobju, smo iskali proste termine. In 11. julija je bil en takšen dan, ko bom rekel mesec ali pa dva, ni bilo prijavljene nobene prireditve. Pri pripravi Vrboškega praznika je sodelovalo več društev. Nazarsko turistično društvo se je vključilo že 23. predizborom za Zlato harmoniko Ljubečne. Mi smo zelo veseli, da se je naša prireditev Zlata harmonika, ki jo že izvajamo 23. leto, priključila k občinskem prazniku oziroma vrboškemu prazniku, ki je letošnjo na novo, saj je Zlata harmonika bila vedno samostojna v okviru krajevne skupnosti Nazarje. Tako da je ta prireditev v sklopu drugih prireditev v dobrobit občini, mislim, da je zelo ena lepa prireditev. Na predizboru se je v treh starostnih kategorijah pomerilo 40 harmonikarjev, najboljši, ki jih je zbrala komisija, pa so se uvrstili neposredno v finale Zlate harmonike. Letošnje leto je res ena sprememba. Letos je samo 5 pretekmovanj. Mi smo danes med zadnjimi, potem je pa finale v konec avgusta v Ljubečni. Tako da vsi, ki bodo danes prišli naprej, gredo avtomatično v finale v Ljubečno v Celje. Kaj pa se bo zgodilo z dosedanjim lesarskim praznikom? Lesarski praznik kot tak ne bomo ohranili. Bomo imeli lesarsko razvojno konferenco, ki bo v sklopu praznovanja občinskega praznika, ki je v mesecu septembru. Kaj več pa takrat najbrž res ne bo, a ne? Seveda, želeli bi, da je ta, sicer bo to pač vedno začetku julija ali ne, ampak ja, Vrboški dan bi želeli, da postane tradicionalna preditev. S prvo izvedbo Vrboškega praznika so bili organizatorji zadovoljni.
Prostovoljno gasilsko društvo Ločice ob Savinji je praznovalo. Ločički gasilci so uradno prevzeli novo gasilsko avtocisterno. Prostovoljno gasilsko društvo Ločica ob Savinji ima približno 130 članic in članov in sodi v prvo kategorijo gasilskih društev, torej med manjša društva. Kljub temu imajo v občinskem poveljstvu občine Polzela pomembno vlogo in naloge, zato se člani trudijo za čim boljšo usposobljenost in tehnično opremljenost. Poleg tega, da so pred kratkim obnovili streho svojega gasilskega doma in dovoz z okolico, so se že pred časom začeli pripravljati na zelo pomembno investicijo. S pomočjo občine in donatorjev so v nedeljo tudi uradno prevzeli novo avtocisterno, ki lahko prevaža 6000 litrov požarne vode. Naše starejše gasilsko vozilo ima letnico 1988. Leta so tukaj, kilometrov avto sicer nimam veliko, ampak ni več zanesljivo vozilo. Zato smo izhajali najprej iz tega, kajti gasilci moramo gledati najprej na lastno varnost, da lahko pomagamo ostalim. Potem tule, če pogledate, industrijska cona se širi v Ločici ob Savinji. Število prebivalstva narašča in končno tudi intervencije so čedalje bolj zahtevne. Na nakup nove avtocisterne so se pričeli pripravljati že pred leti. Naš poveljnik GPO Polzela, Lado Košec, je že leta 2011 predstavil plan občini Polzela o zamenjavi vozila. Upali smo si lotiti predvsem z tega stališča, kajti treba je biti pogumen tudi v teh časih. Če bomo samo sedeli nekje v kotu in jokali, se bodo vsi vozili mimo nas. Tako pa smo rekli, gremo v to, imamo voljo, imamo elan, predvsem pa imamo podporo občine Polzela z našim gospodom županom Jožetom Kužnikom na čelu. Občina Polzela je prispevala večino denarja. Vrednost tega vozila znaša okoli 250 tisoč evrov, od tega je občina Polzela prispevala približno 200 tisoč evrov, ostali delež pa je delež društva, ki nam ga je uspelo pridobiti s pomočjo vseh krajanov, donatorjev, sponzorjev, botrov, za kar se nam tem mestu še enkrat najlepše zahvaljujem. Sicer pa je načrt nabav gasilskih vozil in opreme vedno dogovorjen v okviru občinskega gasilskega poveljstva in seveda z občino Polzela. V okviru tega v nekem dogovorjenem zaporedju izvajamo oziroma opravljamo investicije po raznih, torej po naših gasilskih društvih. Tako je letos pač na vrsti prostovoljno gasilsko društvo Ločica ob Savinji in seveda, ker je bližina avtoceste tista, ki je pretehtala v to smer, da je pač vozilo specializirano za reševanje na območju avtoceste, seveda poleg ostalega tudi, je bilo treba pač, kar moram priznati, kar globoko seči v žep, ampak vendarle smo zadovoljni, smo veseli, da smo to investicijo pripeljali pod streho in seveda skupaj z nami se veselijo ne samo gasilci, ampak tudi prepričan sem vsi občani naše občine. Ključe novega vozila je župan Jože Kužnik izročil poveljniku Roku Baslu, nato pa jih je v imenu voznikov prevzel Aleš Ločičnik. Vozilo je blagoslovil polzelski župnik Jože Kovačec. V zahvalo za sodelovanje pri nabavi avtocisterne je društvo podelilo 123 priznanj botrom in donatorjem, za popestritev slovesnosti pa je poskrbel pihalni orkester Cecilija. Od 6. do 10. julija so na letnem kinu ob Škalskem jezeru v Velenju tudi leto za otroke pripravili Indie Camp. Otroci različnih starosti so se lahko spoznali z indijanskim življenjem, ki jim ga predstavijo skozi različne delavnice. Mladinski center, ki organizira Indie Camp, poskrbi tudi za varnost in varstvo otrok, ki skupaj z mentori preživijo dan ob različnih indijanskih aktivnostih. Letos smo pripravili v bistvu nadgradnjo lanskega Indie Campa, če na hitro malo povem, od lokostrelstva do vožnje po jezeru, šola jahanja, delavnice indijanskega bobnanja, šamanske posvetitve, sprehoda v džunglo, spoznavanja narave in okolice. Vsakodnevno nas obišče cirka 70 do 80 otrok. Zberemo se zjutraj ob 9. Najprej imamo indijansko posvetitev, potem jutranjo rekreacijo, da otroci malo dobijo energije za čez dan, ko jo rabijo. Potem se pa razporedimo po delavnicah, ki trajajo cirka 1 uro na delavnico. K aktivnemu preživljanju v delavnicah so sodili tudi obroki z malico in kosilom. Vsaka skupina ima svojega mentorja oziroma malo večje skupine imata po 2 mentorja. Sodeluje nas okoli 20 mentorjev, odvisno od dneva. Postavili smo tipi, indijanski šator, postavili smo toteme,
pogovorni krog. Pač čim bolj se približamo tej pravi indijanski sceni. Veseli in zadovoljni so bili otroci. Na Indi kampu mi je najbolj všeč, ko smo jahali konje, ko streljamo z loki, ko volk hodimo, pa ker smo veliko v naravi. Ko smo se danes z lokostrelstvom in kadar smo šli na konjeništvo, je bilo zelo vroče in nam je bilo zelo lepo, ko smo jahali konje. Jahamo konje, streljamo z loki, indijanske bobne izdelujemo in smo v tipiju. Glede na dober odziv in že drugi uspešno izveden IndiCamp, organizatorji že razmišljajo o naslednjem. Prečolnarno na Velenjskem jezeru ob Velenjski plaži so člani Društva za podvodne dejavnosti Jezero Velenje pripravili dan odprtih vrat. Člani društva so predstavili, s čim se ukvarjajo in kakšna je oprema, ki jo uporabljajo. Želeli so pritegniti čim več obiskovalcev in mimoidoči, ki jih v teh vročih dneh ob Velenjskem jezeru ne manjka. V našem klubu smo se odločili letos za promocijo narediti par dnev odprtih vrat, kjer bomo pač se člani kluba potrudili malo približati potapljanje širši javnosti. V ta namen bomo danes odprli prostore, povabili ljudi k nam in pol seveda tudi zainteresiranim pokazali opremo. In kakšna je oprema, ki jo uporabljajo? Oprema v bistvu za izolacijo pred mrzlo vodo, sicer tale danes 25 stopinj na površini ne bo problematična, problematična bo v globinah, kjer je v Velenjskem jezeru stalna 6 stopinj. Se pravi, se treba zaščititi pred hladno vodo, kar si zagotavljamo z oblekami različnih izvedb. Pokazali bomo v bistvu suhe obleke, mokre obleke, te so pol tanjše, debelejše, krajše, šorti. To je, kar se tiče obleke, kar se tiče osnovne opreme, maske, različnih izvedb, plavutk, regulatorji dihanja, prve, druge stopnje in pa kompenzatorje plovnosti, se pravi, da se lahko uravnavamo globino, po kateri plavamo, uporabljamo, rečemo jim enostavno, neke napihljive balončke, ki nas vzdržujejo na določeni globini. Če vas zanima podvodni svet, je Društvo podvodnih dejavnosti Jezero Velenje pravi naslov. Najdete jih seveda ob Velenjskem jezeru v Čolnarni, kjer imajo svoje društvene prostore. S tem pa tudi zaključujemo tokratni VTV magazin. Hvala, ker ste nas spremljali. Lep in prijeten večer še naprej. Restauracija s tradicijo v centru mesta na začetku nove velenjske promenade je Delavski klub, ki spada pod Gorenje gostinstvo. Odlikujeta ga ne samo dolga tradicija, ta se je gradila skozi dobre ekipe in prijaznost, kar osebje odlikuje še danes, ko vas na smehom in dobro voljo v DK postreže mlada ekipa, ki velenčanom in velenčankam nudi tradicionalno delavsko hrano, poleg ostale široke ponudbe. Res je, zdaj restauracija DK že obstaja od leta 1959 in že od takrat je v bistvu to gostinski obrat od prvega dne in se je tako tudi obdržalo. DK kot kratica pomeni delavski klub, po katerem je tudi najbolj znana recimo neka malica za srednji razred, ki jo nudimo vsak dan in v tej smeri gremo tudi naprej, čeprav se trudimo tudi z novitetami, se pravi sledimo tem trendom in mislim, da kar dosegamo neke normative, neke norme in zadovoljimo določena popraševanja gostov. Tudi tistih, ki niso iz delavskih razredov. Največ ponujemo jedino žlico in pa tople obroke malice. Se pravi, te jedino žlico so pri nam zelo znane, kakšni vampi, kaj takega, kjer je že to mogoče malo tunilo pozabo. Ti vampi so zelo zaželjeni in zelo prodajni artikel pri nam, tudi golaži in stare specialitete, stare jedi, edino žlico. Mislim, da ljudje strmijo nazaj k temu, da
radi še pomalcajo te specialitete. Seveda imamo pa tudi nove zadeve in pa največ gre malic. No. Njihov meni ponuja vrsto tradicionalno pripravljenih menijev, ki pa so primerni kulinaričnim trendom in dostopni vsem generacijam in različnim okusom. Privoščimo si lahko pravo klasiko in naročimo pico ali pa se posladkamo. Naša ponudba je precej obširna, imamo tudi oddelek pizzerije, oddelek slaščičarski oddelek. Slaščičarski oddelek je še posebej aktualen, saj izhajamo tudi iz KSC-a. Od tega tudi KSC Rezina, Kvarna slaščičarna center. Rezina je stara 30-35 let, receptura je zaščitena. Kakor tudi vse krebne rezine imamo tudi kekse, ogromno je tega peciva. Oddelek pizzerije je tudi zelo pomemben faktor, bi rekel, naše restauracije. Kljub dolgoletni tradiciji sledijo trendom in ena izmed zelo dobro sprejetih novosti je ponudba Grab & Go, kjer prav tako ponujajo več menijev. Ta sistem Grab & Go je predvsem malic, jedi po naročilo, v bistvu vse lahko pri nas odnesete se zraven. Imamo posodo, termoposodo, v kateri hrana ostane topla. Tega je tudi vedno več, saj starši oziroma zaposleni oziroma vsak človek nima več časa doma pripravljati jedi in se je ta zadeva zelo obnesla, tako da ta Grab & Go je zelo aktualen. Lahko pa odnesejo vse, se pravi jedi po naročilo, malice, slaščice, vse kar se da zapakirati. Da je njihova ponudba res široka, potrjujejo tudi posebni meniji namenjeni vegetarijancem in študentom, ki pri njih lahko dobijo obrok na študentske bone. Za vse, predvsem v poletnih mesecih, ko se prileža osvežitev, imajo tudi solatni bar. Solatni bife je sedaj v razširjeni obliki. Solatni bife ponuja najmanj 10 do 12 vrst solate. Imamo tudi posolice, v katere si lahko gosti nadevajo solato po svoji izbiri. Imamo tudi solatne krožnike, ki so trenutno zelo in posebej v poletnih časih, ko se mičken pazi tudi na telo in na obliko telesa. In te boranje na žaru, te solatke, te rukole, te zadeve zelo aktualne. Prenovljen pa ni samo jedilnik, imajo prenovljene tudi prostore, ki so v novi podobi ohranjajo del tradicije, ki gostom daje domačnost. Imajo tudi večnamensko dvorano, ki je primerna za različne zaključene družbe. Mi rečemo posebna soba, to je prostor, v katerem imamo prav namensko postavljene mize, pogrene prte za zaključene zadeve, notri je 70 stolov. Leto smo osvežili, prenovili restauracijo in mislim, da je noter lahko od rojstnodnevnega praznovanja pa tudi do poroke. Lepi prostori so, dost lepši kot prej. Seveda nove barve, sveže barve, nove inventarje. Pri vhodu v lokal pa opazimo tudi veliko teraso, kjer se lahko osvežimo in okrepčamo s pijačo, ki jo ponuja njihov dolg seznam na meniju pijač, ali pa si privoščimo sladoled. Leto smo začeli z prodajo sladoleda iz hotela Pake, pripravljajo ga slaščičarski delavnici kolegi iz hotela. Sladoled seveda slovi po dobri kvaliteti, po dobrem okusu in smo se odločili, zakaj ne, glede na to, da smo zelo blizu, samo čestito trg in smo se odločili in ga imamo tudi tukaj, tako da lepo vabljeni tudi na kepico sladoleda hotela Pake v Dekaju. Pijača je klasična, se pravi, ne stremimo k prodaji butelčnih vin, penečih vin, stremimo k temu, da vsak gost, ki pride k nam, dobi topel obrok in pa osnovno ponudbo pijače imamo, pa seveda na terasi ponudbo, kot smo rekli, sladoleda. V poletnem času, ko je odprta terasa, imamo tudi žirafo. Zraven žirafe pripada gratis pica in seveda tople obroke strežemo tudi na terasi. Tradicija, osvežitev, dober okus, kakovost in prijaznost. Že 56 let v Deka delavskem klubu v centru mesta Velenje. Vabljeni, da se okrepite in osvežite tudi vi.